Zanjo sva par že od mojega 17. leta. Sem se mogel kar fino potruditi, da sem jo osvojil. Pol leta sem jo osvajal. Verjetno nisem bil najbolj uspešen pri tem, ker je ona mislila, da osvajam njene kolegice. Pa se je splačalo, no, tako so one njo pol prepričale, da sem ta pravo za maturanski ples, da bi z njo plesal. Ona me je potem vprašala, potem sva tako postala plesni par. Vedno več sva se družila in sem imel priložnost, da sem ji pihal na dušo, tako da sem se imel prekupil pa to. Pol je pa 23.3.2012 je njena kolegica praznovala rojsten dan, ker sva bila oba povabljena. Tam pa je med nama preskočila iskrica. Zaročil me je pa 13. junija lansko leto, direkt dva dni pred dopustom. In sem delala tisti dan 13 ur in sem prišla domov. Me je tukaj v trenerki čakal, lepo na kauču. Rekel, evo, sem ti toaste, naredil sem rekel, oh, top. Rekel, zdaj grem pa samo pelat za veselico ene klopi, to je čist navaden pri njemu. Jaz pojem toaste, si že sličen hlače, hočem iti pod tuš. In sem slišal trkanje na vrata, ne. In si mislim, ok, sej moj brat se je vekel, da od stanovanja bo že noter prišel. In kar ni nehal, se soblačam. Pridem ven, že kamere vame, muska dol je najel ansambel. Še ene borovničke, tudi dve so moji družici iz te skupine. In so mi pod okenco zapeli, on je lepo po lojtrah gor prišel in me zaročil. Ful je bilo lepo, vsi prijatelji obdani in družina zraven. Direkt. Pridi bliže k meni in objemi me močno. Hočem, da si z mano in jaz le tvojo bom. Se še spomniš, daj, zakaj skupaj sva začela. Ko sva prvič tezna pesmi o ljubezni pela. Če se dva človeka ljubita in se hočeta, da ljubezen ostane, morate izbrati isto smer. Šele ko bosta hodila po isti poti, si bosta postala vedno bliže. Draga nevesta Anja Babič, spoštovani ženin Gašper Raztresen, prišel je trenutek, da odgovorita na vprašanja. Najprej vas, spoštovani ženin Gašper Raztresen. Ali sprejmeš Anjo Babič za svojo ženo? Sprejmem. In vas, spoštovana nevesta Anja Babič, ali sprejmeš Gašperja Raztresena za svojega moža? Sprejmem. Gotavljam vajno potrdilno odgovora, zato razglašam vaju za moža in ženo. Thank you.
nam. En aplaus, bravo! Vse je lepše, kar te ljubi, vse drugače je kot prej. Dobre spanje čokolade, malo se potrud. Še malo naprej. Malo vroče, naprej, vroče, malo vroče. Levo. Vroče. Desno, desno. Tu je miza. Prt je to od mize. Dajmo en aplauz za Gašperja. Zlato kot. Malo se kot bude. Malo virbička. Tri. Štiri. Zdaj. Evo ga, pospjelo. No, kar prid sem, zdaj ti dam, da ti poveš. Tako da bi ti zdaj rade posvetile 3 leta. Eno, ko smo jo skupaj prepevale v skupini Foxy Teens, Ne pada zda dež, sigurno jo poznate. Pa se dajmo zdaj vsi malo stisant. Brez voda. Za stare dobre čase. Brez voda. Pred korono. Naj pada zdaj drž na nos dobro, da iz joče se ne bo. Hvala.
dan, ki si ga danes srčno stran. Pozabil ga, nikoli več ne bo. To je bil moj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine, ni dan. Sveči mi za dan ljubezni, da ti dam vse in vse ti za me, njega nam da ne vem, da prišel. Se še spomniš, daj se kaj te oče sva umila in še viš, kako bilo toplo je vse svanila. Vsakič, ko si tu, ni sonce sveti le za naju.